Vojislav Šešelj je oproščen vseh obtožb za vojne zločine na območju nekdanje Jugoslavije. Tako je odločilo Haaško sodišče, ki je predsednika srbske radikalne stranke oprostilo v vseh 9 točkah obtožnice. Tožilstvo je Šešlju med drugim očitalo odgovornosti za množične pokole na Ovčaru, pri Vukovarju in v Vočinu na Hrvaškem. Oprostilna sodba je sprožila val kritik na Hrvaškem, Šešelj pa je napovedal, da bo od Mednarodnega sodišča za vojne zločine na območju nekdanje Jugoslavije zahteval 14 milijonov evrov odškodnine.